Dve jajci sta manj od štirih. Šest jajc pa je največ. To ti reporter Milan. Od krivice do resnice. Gospodje, toti reporter Milan, ponovno raziskujem zgodbo, božični prazniki in počitnice novoletne so praktično tukaj, pa me zanima, ali Mariborčanke in Mariborčani tudi kaj potujejo in predvsem kam bomo šli letos, v letu 2023. Zato sem obiskal eno od turističnih agencij tukaj v našem mestu in ta trenutek sem tukaj z turističnim delavcem, turističnim svetovalcem, gospodom Brankotom. Gospod Branko, dober dan. Ja. Zdaj, kot je zmanjkalo tem, da vdarjaš čez nas, zdaj pa si biš o mene vprašati, ne? Prej pa sprašuješ to te ljudi, ko, ne vem, je en zob na vilci falil, pa hoče 700 evrov nazaj imeti. Zdaj pa si sem prišel, ko nijaš kaj za obdelo. Ja, ni ravno tak, ne? Ja, ja, je tak, ja. Kaj če? Ja, za Božič me zanima, kam se potuje, recimo, če bi jaz prišel, kaj bi mi ponudili? Kam? Tam imaš kataloge, kaj jaz vem? Tam me se zidra. Ja, no, pa vi bi morali mi malo svetovati. Ti kam bi šel za Božič? Ne vem. Ti tak male Moravce tu, Bočkovci, če greš, ali pa velike Moravce, še bolj, pa bi te v Rogaško poslal. A neki 300 evra da te malo ušilijo, ker te lepo že napihnilo. Tako da prvega se v Škoto, veš, Ljubek Zlati. Ti nikam mislite, all inclusive pozabiti. To, meni to go... Tebe zalilo. Ne, telefon imam. Imam telefon? Ja, nimate telefona. Ja, no, tero tebi govorim. Kaj sem že na vrsti? Mam, viš, da imam stranko. Jaz nisem stranka, lahko kar vzamete. Gospod, je kaj za Božič, kaka zadnja minuta? Ja, zadnja minuta je. Ti si pa tak v prvi jakostni. Prosim. Nič, je kaj. Kam bi, kaj bi? Koliko imamo? Kaj? Koliko imaš perja? Čega? Nara, koliko je? Slabo imam. Doma pri smrekici pa do te nemške kanale tudi okej. Okay. Zeblo te bo druge, premražena si, doma bodi, daj si na ful, vse skup. Kak je to način, gospod Branko? Kaj bi rad ti? Rogaška sem ti rekel. Viš, da kome dihaš? Dobar dan, kaj lako, samo malo. Ja. Čute, eno pomoč bi rabil, zelo na svet vaš. Za ženo pa kolegico bi za 3 dni nekam, da bi šle oni dve, če imate kakaj aranžma. A zdaj si se skregal doma, zdaj pa si sem prišel, majmon. Ker si pil, pa drugam ga tišel na sindikalnik, zdaj pa ti pošiljal za 3 dni, ženo. Ne, ona sem prije, da se jaz malo pomenim z del. Ja, to za vas ne, zanima, kaj sem jaz delal. Zdaj, kaj nisem delal, za 2 osebi bi kupil nekaj aranžma za 3 dni. Za ženo pa kolegico? Za ženo pa kolegico. Koliko je stara? Žena 35, kolegica pa tudi tu nekaj. Zdaj, če sta res dve ženski, priporočam Kobansko, zelo lepe zlet. Lucijin Brek tu, za 3 dni. Ja, pa to je tu zravn. Ja, tu zravn je, ja. In kaka je zanimivo znam? Vikend imam jaz znam. Ja, lepo bukove naložim, a lepo poka, ne? Nepozabno. Druga se zmeša, ne malo, kaj? Tak in tak pa je vredno kolegica z brado pa 22 brez glave, tak da ite v drugo agencijo. Ker za kurbarijo, pa jaz mislim. Ja, dobro, ne, kot smo slišali, potujejo občanke in občani. To je bila še ena zgodba, ki sem jo raziskoval toti reporter Milan. Ne pozabite, od krivice do resnice. Potuje, ja, se potuje. Ja, vidim, Branko, vidim, hvala.